Pozdravljeni. Tule bi nadaljevali iz predhodno dopolnjenega primera, kudo smo nekoliko reducirali. No, tule velja povedati, da se tokrat priključimo na naš Wi-Fi usmerjevalnik, se pravi brezžični usmerjevalnik. Tule je identifikator usmerjevalnika in geslo. No, tu, če bi pogledali, se pravi, našo predhodno razlago, velja povedati, da je tule v obeh primerih v tej naši zgodbi vključen tudi Wi-Fi usmerjevalnik, vendar pa zaradi razumljivosti lahko usmerjevalnik tule iz samega opisa izpustimo, sicer pa se lahko jasno ESP modul poveže preko Wi-Fi-ja, kakor tudi naš klient. In jasno, prednost je ta, da se sedaj lahko preko Wi-Fi usmerjevalnika priključi večje število klientov, kakor tudi večje število ESP32 modulov. V vsakem primeru tule torej delamo z brezžičnim usmerjevalnikom in ne po principu dostopne točke oziroma access pointa. Takole, tule bi najprej za realizacijo delovanja s pomočjo spletnega vtičnika, se pravi s pomočjo WebSocketa, bi tule najprej dodali knjižnico, se pravi include WebSockets server.h. Takole, tule ime knjižnice, se pravi WebSockets server, se pravi tu gre za množino sockets. Ta del tule damo na odložišče in vidimo, da je takoj urejevalnik označil, da knjižnice ni. Tule gremo na ikono za platform IO oziroma tule spodaj kliknemo gumb domov in vidimo, da se nam odpre vmesnik platform IO. No in tule izberemo ikono Libraries. Tule sedaj vpišemo ime želene datoteke. Se pravi, to je strežnik spletnih vtičnikov. In tule najdemo več knjižnic. No, tule bi tole prvo namestili. Se pravi, to je knjižnica WebSockets. In tule piše by Markus Sattler. Tule vidimo, koliko je prenosov, 8000. No in tule sedaj kliknem na tole površino. In tule izberem Add to Project. In tu sedaj izberemo projekt. V primeru, da našega projekta ni med seznamom projektov, gremo tule na ikono Projects in tu izberemo Add Existing in poiščemo naš projekt. Tule je to v mapi ESP32, ESP10 in tule izberemo Open ESP32, podčrtaj 10, takole in projekt je dodan. Tule se vrnemo na knjižnice, ponovno poiščemo WebSockets server.h, tule kliknemo ta del desno od opisa knjižnice in tule kliknemo Add to Project. Tokrat v seznamu najdemo ESP32 podčrtaj 10, takole
in tule kliknemo Add in vidimo, da je knjižnica za spletne vtičnike uspešno dodana takole. No, na ta način smo knjižnico dodali. No, lahko preverimo delovanje z prevajanjem kode. No, in če ne bo javila napake, to pomeni, da je knjižnica uspešno vključena. Takole mi bi tule v nadaljevanju, se pravi, za spostavitvijo spletnega vtičnika oziroma spletnega strežnika na vratih 80, recimo, tule, če pogledamo naše predhodno izvajanje, so vrata 80 tule namenjena spletnemu vtičniku. In na vratih 80 je vzpostavljen, se pravi, ta vrata so namenjena spletnemu strežniku, ne vtičniku, temveč strežniku. Mi pa bi sedaj na drugih vratih, se pravi na vratih 81 recimo, dodali strežnik, ki bo poslušal na teh vratih, se pravi na vratih številka 81. In tu bomo poslušali, kaj se dogaja s spletnim vtičnikom. Se pravi, na vratih 81 ustvarimo strežnik spletnih vtičnikov web sockets server. Takole in tu lahko takole zapišemo, se pravi WebSocket server. Tu bomo zadevo poimenovali kot WebSocket, je enako WebSocket server in tu bomo zapisali vrata in recimo, da so tu uporabljena vrata številka 81. Takole, na to pa tule v nadaljevanju za temle delom, se pravi za obravnavo primera, če spletna stran ni, se pravi, če strežnik spletne strani ni našel, se pravi void handle not found. Tule v mojem primeru v vrstici 48 dodamo funkcijo. Se pravi, tu bomo dodali funkcijo definicija funkcije on web socket event, ki se izvede, kadarkoli dobimo sporočilo preko spletnega vtičnika, se pravi preko web socketa, oziroma se dogodi določen dogodek ali event na spletnem vtičniku. Takole, no in tule vidimo, če imamo zgoraj definicijo funkcije glede na request, se pravi request response mehanizem, imamo tu definicijo funkcije, se pravi, ki določi oziroma ki opredeli, kaj se dogodi, če zaznamo nek dogodek na spletnem vtičniku. Se pravi, tule zgore imamo funkcijo, ki
ki omogoča delovanje preko request response mehanizma, tule spodaj pa bomo zapisali funkcijo, ki bo omogočila delovanje prek spletnega vtičnika oziroma komunikacijo prek spletnega vtičnika. Tule bomo napisali sedaj funkcijo on web socket event, ki ima argumente, se pravi celoštevilska spremenljivka dolžine 8 bitov z imenom num, se pravi tu gre za oznako zaporedno številčenje spletnega vtičnika, potem imamo vs type, se pravi to je tip našega spletnega vtičnika oziroma dogodka, potem imamo ponovno celoštevilsko spremenljivko oziroma kazalec na leto in tu imamo naše sporočilo, se pravi payload, ki ga pošlje klient in na to še dolžino tega našega sporočila, se pravi size podčrtaj t in tu bi podali ime length oziroma dolžina. Takole potem pa sledi telo funkcije. Takole in tu sedaj določimo funkcionalnost glede na tip dogodka na spletnem vtičniku, torej websocketu, takole, no in tule bomo uporabili stikalo, se pravi switch glede na tip, se pravi glede na tip dogodka, takole, no in tule vidimo, da imamo že nekoliko pomoči. Tule lahko zapišemo recimo case in tu lahko zapišemo vs type, se pravi vs type disconnected takole, no in tule zapišemo lahko kodo, se pravi zapišimo v serijski monitor, se pravi serial.print, printf, se pravi formatiran izpis in tule zapišemo takole v glati oklepaj in na to odstotek u, se pravi to je koda za našo številko vtičnika, potem pa tule zapišemo klient odklopljen, takole in na to zadevo zaključimo z poševnico N, takole in dodamo narekovaj, se pravi tule imamo na začetku, se pravi odstotek U, tule tale narekovaj pobrišemo, se pravi takole je pravilni zapis, narekovaj, oglati oklepaj, odstotek U in zaklepaj, se pravi tole je format številke, ki jo bomo izpisali, na to imamo tule naše sporočilo, prehod v novo vrstico in številko, ki jo želimo izpisati in to je v našem primeru num in to je zaporedna številka vtičnika. Tu bomo pogledali
v nadaljevanju, kakšen je pomen te vrednosti. Na to pa recimo tule lahko kopiramo ta del kode in recimo zadevo takole spremenimo, se pravi case vstype connected, takole, če je na vtičniku zaznan dogodek, da se je klient priklopil, v tem primeru bomo določili spremenljivko, se pravi IP, se pravi tipa IP adres in tu bomo podali ime spremenljivke IP in ta je enaka WebSocket, WebSocket.remote.ip od naše zaporedne številke oziroma lahko rečemo kar identifikatorja našega klienta. In potem imamo tule ponovno izpis v serijski monitor, se pravi printf, se pravi formatiran izpis, no in tule imamo ponovno številko, lahko pravzaprav tule kopiramo tole vrstico, takole, no tu je ta vrstica že, se pravi na pravem mestu in v našem primeru zapišemo, da je vzpostavljena tu je vzpostavljena WebSocket povezava iz IP naslova. Tule naredimo presledek brez prehoda v novo vrstico in na koncu še zapišemo serial printline in tu zapišemo IP to string. Takole in oklepaj zaklepaj, se pravi, to je tule klic funkcije. No in tule vidimo, imamo še default break, se pravi tu vidimo, sedaj prestrezamo pravzaprav dvoje dogodkov, no tule lahko zapišemo, da gre za konec switch stavka, takole. In vidimo, da tokrat poslušamo le oziroma nekako pričakujemo le dva dogodka, priklop in odklop klienta. Takole, nekako za začetek, za test in v nadaljevanju moramo v funkciji setup določiti še poleg zagona navadnega strežnika, kjer vidimo tule server.begin, se pravi, tu lahko zapišemo zagon HTTP strežnika. No, zatim tule lahko dodamo zagon WebSocket strežnika, se pravi, poženemo WebSocket strežnik in določimo callback oziroma povratni klic. Takole tule zapišemo WebSocket.begin, se pravi strežnik prične delovati, tu ga poženemo, nato pa zapišemo WebSocket
on event. Se pravi WebSocket on event in v primeru dogodka tule poženemo on WebSocket event, se pravi našo funkcijo, ki smo jo pravkar zapisali, se pravi tu prestrizamo priklop in odklop klienta, se pravi kadarkoli se bo dogodil določen dogodek preko spletnega vtičnika WebSocket, bomo izvedli takole, tule morda prelomimo vrstico. Se pravi, v tem primeru bomo izvedli funkcijo on WebSocket event, ki je definirana zgore. Ravno kar smo jo zapisali. Takole in vidimo, če smo tule pognali navadni HTTP strežnik, smo tule pognali WebSocket strežnik, se pravi zagon WebSocket strežnika in tule imamo povedano, kaj naj se dogodi, če zaznamo dogodek na vtičniku. In v tem primeru bomo klicali funkcijo on WebSocket event, ki pa je definirana tule, vidite, on WebSocket event, torej, če se klient priklopi, izpišemo IP klienta, v primeru pa, da se izklopi oziroma odklopi, pa tule vidimo tiskarski škrat, postavljena WebSocket povezava, se pravi, v primeru, da se izklopi, pa izpišemo obvestilo o odklopu klienta. Takole. No, na to pa tule v nadaljevanju še dodamo v delu, ki se ponavlja, se pravi v funkciji loop. Takole tule zapišemo WebSocket.loop, takole. In tu lahko povemo, da poslušamo na spletnem vtičniku za podatke in dogodke. Kaj ti lahko gre za priklop klienta, odklop, lahko pa gre tudi za nek podatek in to ves čas spremljamo. Tule lahko tole zakasnitev, se pravi delay 4, tudi pobrišemo takole. Tule bi še izvedli popravek. Tule imamo v vrstici 63 hrošča. Tule moramo tale del izbrisati, se pravi vrstico 62 pravzaprav. Takole tule vidimo še opozorilo pri prednastavljeni vrednosti v našem delu s stikalom in tule bi dodali zavite oklepaje, ki bi našo kodo takole objeli, se pravi, tule imamo zavite
Oklepaje se pravi pred stavkom break se zaviti oklepaje konča, prav tako tule. Takole. Tu sedaj lahko kodo prevedemo, preverimo, ali je pravilna in na to prenesemo na modul. Koda je uspešno prenešena in tule vidimo naslov ESP32 modula, takole. No in če vpišemo naslov ter pritisnemo tipko Enter, vidimo, da dobimo iz ESP modula izpisano obvestilo, primer s spletnim vtičnikom WebSocket. Takole, no, tu za enkrat komunikacija med klientom in našim modulom ni vzpostavljena. Se pravi, preko vtičnika 81. Se pravi, preko vrat 80 mi dobimo spletna stran. Komunikacija prek WebSocketa pa trenutno ni vzpostavljena. Se pravi, če tule pogledamo ta del, tale zgornji del je tule realiziran in ko vpišem tule naslov 192.168 in tako naprej in tule lahko naredim dvopiče 80 in Enter, tedaj, ko pritisnem tipko Enter, pošljem request na strežnik in ESP modul odgovori, se pravi da response in vse to se dogaja preko vtičnika številka 80 oziroma preko vrat 80. Takole, no, če pa želimo sedaj spostaviti neprekinjeno povezavo med klientom in modulom, pa bi tule za začetek zadevo izvedli v ukazni vrstici našega brskalnika, se pravi tule v Chromu pritisnemo tipko F12 in dobimo razvijalno okolje, no in tule poiščemo zavihek s konzolo in tule sedaj takole lahko zapišemo, se pravi connection je enako in lahko zapišemo new WebSocket v oklepaju narekovaj vs dvopiče dve pošiljnici in naš naslov takole in še dvopiče 81 in pošiljnica, narekovaj in zaklepaj. Takole, no tule preden pritisnemo tipko Enter, pojdimo v Visual Studio Code, da tule vidimo izpis v terminalu, se pravi na serijskem monitorju. No in tule, ko bom pritisnil tipko Enter, se bo vzpostavila neposredna povezava preko spletnega vtičnika in vrat številka 81. Tule, če pritisnem tipko Enter, vidite, da se je vzpostavila WebSocket povezava iz IP naslova, se pravi, tale moj klient ima naslov na koncu 114. No, naprimer, če tule odpremo še en Chrome, recimo, in prav tako tule upišemo naslov in recimo ponovno tule pritisnemo tipko F12 in na isti način recimo vzpostavimo povezavo, se pravi tule smo v novem brskalniku in če tule pritisnem tipko Enter, vidite, da imamo tokrat številko 1. Recimo tule vidimo, imamo številko 0. In to je, se pravi, tale, naš klient ima identifikator 0, kot vidimo. Tale, drugi klient ima identifikator 1. In recimo, če bi
na ta način prižgali še tretjega, četrtega in tako naprej, bi videli, da imajo vsi ti klienti svojo številko in to je tale vrednost tule v funkciji onWebSocketEvent, se pravi, ta služi številčenju oziroma identifikaciji naših klientov, tako da na ta način lahko razložimo tudi del argumentov tule v naši funkciji onWebSocketEvent. Takole, no, mi bi tule v nadaljevanju zadevo še nekoliko dopolnili. Kot vidimo, imamo tule prestrezanje le dveh dogodkov, se pravi, če se priključimo, vidimo, da izpišemo naslov in naš identifikator vtičnika. No, tule vidimo tudi, da če se izključimo oziroma odklopimo, pa dobimo prav tako obvestilo. Se pravi, če tule zaprem klienta, vidite, da mi izpiše klient odklopljen in to je bil klient z identifikatorjem 1. Če recimo grem na drugega klienta in zaprem klienta, vidimo, da je naš prvi klient z identifikatorjem nič, prav tako odklopljen. Tako da tu imamo le prestrezanje dogodkov, priklopljen, odklopljen. V nadaljevanju pa bi tule zadevo še dopolnili. Recimo za primer, če na primer klient pošle določeno sporočilo. Recimo tule lahko zapišemo case vs type tekst, se pravi, tu gre za sporočilo, ki ga pošle klient in tu izpišemo naše prijeto sporočilo. Najprej bomo izpisali številko klienta, kot smo videli, se pravi identifikator, tu imamo formatirani izpis, potem izpišemo tule besedilo sporočila, takole, se pravi besedilo sporočila, tule bomo imeli niz znakov, torej string, odstotek string in poševnico n, na to pa tule sledi, se pravi, številka klienta, kot smo videli, identifikator in payload, to pa je v našem primeru sporočilo, ki nam ga pošle klient. Se pravi, izpis sporočila v serijski monitor. Takole, no tule bi sedaj ustvarili spremenljivko tipa string. String besedilo. String besedilo je enako string in tule takole izvedemo pretvorbo našega sporočila, se pravi, sporočilo je spravljeno v spremenljivki payload in tu izpišemo prvi znak v tem našem sporočilu. Takole in recimo tovrstna spremenljivka nam lahko v nadaljevanju služi za vklop in izklop LED diode. Pa preizkusimo, ali tule deluje
ta del kode, se pravi, če dobimo sporočilo, ali to sporočilo na tej strani lahko izpišemo, se pravi, na strani strižnika, zadevo shranimo in preverimo ustreznost zapisa. In seveda prenesemo kodo na modul. Ko je koda prenešena na modul, tule lahko v brskalniku upišemo naslov, nato pa s tipko F12 ponovno prikažemo razvijalski vmesnik, tule poiščemo konzolo. In kaj bi sedaj naredili? Preizkusili bi, ali nam ta del kode deluje. Se pravi, če zadeva deluje, bi se moralo izpisati sporočilo iz klienta na našem strižniku. Takole, tule bi torej vzpostavili najprej povezavo preko vrat 81, pravi tu izvedemo komunikacijo preko spletnega vtičnika in tule vidimo, da je vzpostavljena povezava. Takole, tule če pogledamo na našo schemo, smo sedaj tule izvedli povezavo preko spletnega vtičnika številka 81 in to je tule WebSocket. In naša povezava je tule spravljena v spremenljivki Connection in tu lahko sedaj kaj naredimo. Če tule istočasno prikažemo terminal, lahko sedaj iz klienta pošljemo sporočilo na strežnik. Se pravi, tule vidimo, da lahko iz klienta, vidimo tule, se pravi, iz naše povezave oziroma v našem primeru connection pika send in tu lahko pošljemo neko sporočilo, recimo abc. Tako da tule takole zapišemo, torej connection pika send in sedaj lahko pošljemo iz brskalnika sporočilo našemu strežniku, tule spodaj prikažimo terminal, tule vidimo terminal in ko tule pritisnem Enter, vidite, da je strežnik dobil sporočilo ABC. Takole lahko pošljemo še kakšno sporočilo, recimo test, takole test 2 in vidite, da na tak način lahko vzpostavimo komunikacijo med klientom in strižnikom in ta je ves čas odprta. Se pravi, pretok podatkov je tu lahko pač takšen, kot dopušča mreža in tovrstna povezava je primerna za prenos podatkov v realnem času oziroma pač kolikor nam dopušča mreža. In to je popolnoma drug mehanizem kot mehanizem request response. Takole, no, seveda mi ne bi jasno vzpostavljali povezave preko konzol, temveč bi radi to izvedli jasno nekoliko bolj elegantno. No, tule v nadaljevanju naredimo naslednje. Se pravi, tu smo, kot vidimo, prijeli sporočilo v spremenljivki payload, takole in sedaj lahko tu na primer takole zadevo dopolnimo. Se pravi, mi tu lahko takole zapišemo if v oklepaju besedilo je enako v narekovaju 1. Se pravi, tu bi sedaj izvedli vklop in izklop
Ne, diode tu lahko zapišemo digital write in tu imamo, se pravi našo LED diodo, se pravi LED 1 pin, to je pin številka 2 in tu lahko zapišemo enko, se pravi na nožici 2 je ugrajena LED dioda. Takole in tu lahko dodamo še en pogoj, se pravi, če je besedilo enako. Nič, pa tule zapišemo nizka vrednost, se pravi zapis nizke vrednosti, zapis visoke vrednosti. Takole, no, ta del lahko preizkusimo, shranimo, preverimo, ali je koda brez napak in prenesemo na modul. Na to ponovno odpremo brskalnik, razvijalski vmesnik, tule unesemo naslov modula, pritisnemo Enter in na to v konzoli tule najprej vzpostavimo povezavo preko vtičnika. Takole vidimo, da se izpiše vzpostavljena WebSocket povezava iz IP naslova 114, na to pa tule pošljemo preko povezave vrednost v narekovaju 1 in tule vidimo, da imamo modul na desni strani in če je vse v redu, ko bom pritisnil tipko Enter, bi moral strežnik dobiti sporočilo in prižgati LED diodo. Takole vidimo, da je LED dioda prižgana in če pošljem tule ničlo, se LED dioda ugasne. Takole in tu vidimo recimo idejo, kako vzpostavimo povezavo preko spletnega vtičnika, kako prenašamo podatke. V nadaljevanju pa bi seveda to izvedli s pomočjo vmesnika, uporabniškega vmesnika in tu bi želeli dodati dva gumba, ki iz klienta na strežnik pošljeta enkrat enko, drugič ničlo za vklop in izklop LED diode. To bi izvedli v naslednjem videoposnetku.